Rebalans proračuna je bila prav gotovo glavna tema včerajšnje seje mestnega sveta. Kljub sprejetju in dejstvu, da nobena od strank ali list ni vložila amandmaja, so bili nekateri svetniki do rebalansa kritični. Zdaj od tega rebalansa nismo odprli, gre za preveliko vseh zadolževanja, tudi razprodaja občinskega premoženja je nesmiselna, to premoženje bi pač trebalo obdržati v občinski lasti, prihodki iz tega bi morali iti v proračun, pač iz tega bi se potem lahko gradili vrtce, šole in pa drugi objekti, ne pa pač razprodati vse zdaj v teh časih. Podžupan v kritikah vidi predvsem politično igro. Glede ti pomisleki, ki so stalnica, tudi prejšnjo leto so bili, pa vendar smo imeli 96% realizacije proračuna, kar pomeni dokaj dobro. Poglejte, vse mestno pravo, ko je pravila proračun, uporablja realne podatke tudi za prilive, seveda pa lahko prihaja do nekih različnih sprememb konec koncev, tako da to je pač politični dialog, tik pred volitvami pač želijo prikazati, da župan nekompetentno deje vodi, ampak prejšnjo leto kaže, da smo dejansko dobro načrtovali. Večina svetnikov je rebalans kljub predvolilnemu času podprla, saj so mnenja, da je zastavljen dobro in predvsem v korist mestni občini Maribor. Poglejte, glede na pretekle proračune je številka res visoka, seveda je tu jasno bilo pojasnjeno, kakšni so projekti, zakaj je tak visok. Vse mestne četrti in krajevne skupnosti dejansko z vsemi projekti, ki so še za 2017, 2018, celo ene iz leta 2016, so dejansko podprle in želijo, da se je rebalans sprejel. Dosti več stvari je bilo dejansko pozitivnih in dobro biti za mesto Maribor. Svetniki so na včerajšnji seji brez glasu proti in veliko mero razumevanja podprli povečanje osnovnega kapitala javnega podjetja Marprom, ki mu bo občina nakazala 500 000 evrov. Združene levice mislimo, da to delo opravljajo dobro in če imajo neke naloge dodatne in tudi stroške, vemo, da je tu dosti zaposlenih zaradi novih nekih dejavnosti, da je prav, da se podjetje dokapitalizira in da dejansko nadaljuje svoje delo, ker mislim, da ga opravljajo dobro, kar so v preteklem dobi tudi pokazali. Povečanje osnovnega kapitala je smiselno glede na povečanje obsega dela. To je vseeno občinsko podjetje, javno podjetje, ki dela dobro in da se mu zagotovi več sredstev, s tem nič narobe. Nekoliko presenetljivo pa se je zataknilo pri dvigu cene socialnovarstvene storitve pomoči na domu za 40 centov na uro, ki pa je na koncu bila vendarle potrjena. Največ pomislekov je bilo iz vrst stranke SD. Zdaj, ne more zdaj zasluženo povečanje plač uslužbenk v centru za pomoč na domu kriti spet uporabniki, če se vlada to spogaja. Ne, vlada to pokrije in jaz sem razočaran na tem, da tudi tisti ljudje v mestnem svetu, ki kandidirajo za funkcijo poslanca državnega zbora, niso bili toliko, da bi recimo napovedali, da se bo proti temu borili, da bo te anomalije, ko se vlada pogaja, vse skupaj breme pade na občane in na občino, da bodo to spremenili. Razočaran sem na tem, da konkretno stranka SD, ki vodi resor sociale vse zadnje 4 leta, na tem ni naredila nič in tudi kandidati za poslance, ki sedijo v tem mestnem svetu, na tem niso naredili nič. Svetniki so soglasno omogočili začetek 5,8 milijona evrov vredne gradnje nove zdravstvene postaje Tezno. Mestni svet se je strinjal tudi z minimalno podražitvijo oskrbe v vrtcih. Ta se bo podražila od 1 do 9 evrov, odvisno od prihodkov staršev. Prav tako so se svetniki strinjali z nakupom nove gasilske avtolestve s košaro. 850 tisoč evrov vredni nakup bo z 250 tisoč evri sofinancirala država. Po odmoru je bila seja zaradi nesklepčnosti prekinjena, zato bodo svetniki o večini točk odločali na korespondenčni seji.